Dobar dan, dobro jutro in lepo pozdravljeni na današnji kavi, virtualni kavi Coffee to Connect. Spet je petek in kot ponavadi, takrat pijemo kavo. Kot lahko vidite, jaz danes delam od doma. To je v zadnjem letu postala naša realnost, naša nova realnost. In o tem bomo danes tudi veliko govorili. V moji in v naši družbi tako zelo lepo pozdravljam moji današnji sogovornici Metodo Debeljak, direktorico službe za razvoj in izobraževanje in Mašo Mihal, vodjo oddelka za kadrovske zadeve. Obe prihajata iz zavarovalnice Triglav, ki je tudi prijazni pokrovitelj serije virtualnih kav Coffee to Connect v mesecu maju. Maša in Metoda, dobro jutro in lepo pozdravljeni. In preden bomo začele našo kavo, si oglejmo še promocijski video zavarovalnice Triglav, ki je naš dolgoletni partner in podpornik in smo zato zelo hvaležni. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot. Solze. In zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvukih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Evo, zdaj pa lahko začnemo in ob tem tudi vse naše današnje poslušalce in gledalce vabim, da nam v chat, na Zoomu ali v komentarje pod prenos na Facebooku zastavite vprašanja in z mojima sogovornicama bomo z veseljem na njih odgovorile. Metoda in Maša, evo, zdaj pa res dobro jutro, kako sta danes in kje delata vidve danes? Dobro jutro, lepo pozdravljeni. Najlepša hvala za povabilo. Ja, v bistvu obe delava vsaka iz svoje pisarne v zavarovalnici Triglav. Super. Kako ste pri vas v zavarovalnici Triglav v bistvu se v tem zadnjem letu prilagodili na nekak nove razmere oziroma na nove načine dela? V bistvu v nekem hibridnem modelu vsi delamo že v bistvu več kot eno leto, odkar je izbruhnil COVID. Pa nam malo povejte, kako ste se v bistvu v začetku prilagodili oziroma kako je na začetku to izgledalo in kako izgleda danes? Dobro jutro tudi z moje strani in najlepša hvala za povabilo. Hvala tudi za vprašanje, pa bom mogoče kar jaz začela. V zavarovalnici Triglav smo na področju ravnanja z zaposlenimi na prvo mesto postavili skrb za varnost in zdravje naših strank, zaposlenih, partnerjev in drugih deležnikov. Z začetkom pandemije povezane s COVID-om smo dejansko na ravni družbe ustanovili eno krizno skupino za upravljanje neprekinjenega poslovanja, ki se je dejansko sestajala na začetku zelo pogosto. To pomeni, da so se sestajali tudi večkrat dnevno, pa potem pa tedensko, se pravi zaradi tega, da smo sledili ukrepom pristojnih institucij. Praktično čez noč smo začeli delati od doma in tudi poslovati na daljavo. Za zaposlene, zato da dejansko bi preprečili širjenje tega virusa, smo tudi vzpostavili dežurno telefonsko številko COVID in enoten COVID elektronski predal, zato da smo lahko sledili stikom, zato da so strani delodajalca dobili hitre napotke, vse kot rečeno z namenom, da bi preprečili širjenje virusa.
Tudi za zaposlene smo skrbeli na mesečni ravni z zaščitnimi sredstvi. To so bili nekako naši prvi ukrepi za to, da bi najprej zagotovili varnost zaposlenih in ne nazadnje tudi stranki so prihajale z nami v stik. Ko dejansko so bili sprejeti ukrepi na ravni države, če se spomnimo prvega vala epidemije, smo praktično začeli čez noč poslovati na daljavo. Preselili smo se z naših pisarn na domove, se nekako dejansko hitro prilagodili in vzpostavili vse mreže in delovanje na daljavo. Trenutno, ko se pa epidemija umirja, delujemo v enem takem hibridnem sistemu, mi pravimo, nekateri smo na lokacijah, se pravi tisti, ki imamo svoje pisarne, tisti sodelavci, kateri si pa pisarne delijo, prihajajo izmenično na lokacijo, to pomeni, da se menjajo na tedenski oziroma 14-dnevni ravni. In kako so se zaposleni odzvali na te nekak spremenjene pogoje? Na začetku itak ni šlo drugače, ampak recimo ta hibridni model, o katerem zdaj govorite, da ste en teden doma, en teden v službi, oziroma kakšen je odziv, no? Kako opažate, da se zaposleni odzivajo na to in a jim je všeč ta nov način? Dejansko, tako bom rekla, na začetku, ne, ko smo prišli vsi na delo od doma, so kar vsi zaposleni želeli pri tem sodelovati. Izjemno se je pokazalo, kako smo povezani, kako smo solidarni in kako smo si vsi želeli, da bi poslovanje nadaljavo nemoteno teklo. Tako da tudi dejansko noben od naših zaposlenih si ni želel biti doma na čakanju, ampak so se vsi prilagodili novemu načinu dela in tudi poprijeli za nalogo, ki lahko tudi ni spadala v njihov delokrog. Mogoče je bilo nekaterim prve 14 dni zabavno delati le od doma, ampak mislim, da so nam bili potem po dobrem pol leta, ko smo bili doma, zaposleni kar hvaležni, da smo prišli na ta hibridni model, zato ker izkazalo se je, da vsi pogrešajo svoje sodelavce, vsi pogrešajo to dnevno rutino, ko pridejo v službo, zjutraj ne nazadnje pijejo kavo, kakšno rečejo sodelavcem na hodniku. In ne smemo tudi pozabiti, da doma imamo, da smo imeli ogromno staršev, ki so poleg dela od doma skrbeli tudi za svoje otroke, za šolanje nadaljavo in verjamem, da jim ni bilo lahko. Kako ste pa, prvo smo ste recimo tudi zelo veliko terenskih delavcev, ki v bistvu sklepajo zavarovanja in delajo dejansko s strankami na terenu. Kako ste pa pri njih nekako spremenili način dela? Tudi pri njih smo čez noč dejansko začeli poslovati na daljavo, zato ker na začetku v prvem valu smo imeli prepoved prodajo od vrat do vrat, kar pomeni, da smo vzpostavili nova tehnična orodja, se pravi orodje, ki mu pravimo click to sign, kar pomeni, da lahko naše stranke sklenejo zavarovanja izključno na daljavo. Mogoče za starejšo populacijo oziroma tisti, ki niso bili tako vešči uporabe elektronskih medijev, smo se tudi prilagodili pa poiskali ene nove načine, kar pomeni, da smo pripravili police v fizični obliki pa se dogovorili s strankami, da jih pustimo v njihovih poštnih predalih, tako da so dejansko, da je prihajalo do čim manjšega stika s strankami, torej, da smo omejili stike. Kako danes delamo, tudi danes dejansko se trudimo in delamo čim več nadaljavo, sprejeli smo navodilo, se pravi, da priporočamo, podpiramo, spodbujamo poslovanje nadaljavo in hkrati tudi zaposlene dejansko finančno nagrajujemo v primeru, da sklepajo zavarovanja nadaljavo. A pa se je to mogoče kaj poznalo tudi pri vašem poslovanju oziroma je to kaj vplivalo na, bi rekla, dobiček podjetja ali pa... Tako izbruh in širjenje koronavirusa je zavarovalnico Triglav postavil eno situacijo, zaradi katere delamo na drugačen način, katerega smo bili vajeni doslej.
gre za obdobje, ki nas je zagotovo postavilo pred nove izzive, a nas hkrati dejansko še bolj povezalo. Mislim, da smo zaposleni izkazali eno visoko mero solidarnosti, razumevanja, zauzetosti, kar nam pa je omogočilo, da smo dejansko tudi v teh negotovih razmerah pandemije poslovali stabilno in stali ob strani tako našim zaposlenim, kot tudi dejansko strankam, kar je zelo pomembno. Super. Zdaj smo v bistvu obdelali ta nov način dela. Kar me tle mogoče samo še zanima, je tudi ena stvar, s katero se v bistvu ukvarjajo vsa podjetja, ki so prišla na delo od doma. Kako ste to uredili strani zakonodaje? Oziroma vemo, da je zakonodaja za delo na daljavo oziroma delo od doma precej, kako bi rekla, zapletena in rigidna in zahteva pregled delovnega mesta doma strani inšpekcije. Zdaj, ko smo bili v epidemiji, so bila ta pravila mogoče malo bolj ohlapna, ampak vseeno me zanima, kako ste vi poskrbeli za to, da ste zadostili zakonodaji in da pač vaši zaposleni lahko delajo normalno, od kjer želijo v bistvu. Dejansko gre za specifično obdobje, ne? To je obdobje razglašene pandemije, ko dejansko zakon o delovnih razmerih delodajalcu omogoča, da delavcu odredi drugi kraj opravljanja dela. Na začetku pandemije smo zato vsem zaposlenim izdali odredbe, na podlagi katerih smo jim odredili nov kraj opravljanja dela, se pravi, to so bila njihova začasna oziroma stalna prebivališča. To dejansko delo od doma na podlagi odredbe smo tudi prijavili inšpektoratu in dejansko podali smo kot delodajalec navodila za varno delo od doma. Ukvarjali smo se veliko z vprašanjem varnega dela od doma, ne, predvsem na začetku pandemije, ko je bil tudi prepovedan prehod med regijami, občinami, se pravi, ko naši zaposleni, ki so odgovorni za varnost in zdravje pri delu, naših sodelavcem na domu niso smeli niti obiskovati, kako zagotoviti dejansko tudi ta varnostni vidik dela od doma. Ugotovili smo, da naši zaposleni večino dela od doma opravljajo z računalnikom, zato smo dejansko podali vodila, kako si predvsem ergonomsko urediti delovna mesta, svoje delovne domače kotičke, da bomo zagotovili temu varnostnemu vidiku. Se pravi, to so bili prvi ukrepi v okviru izdanih odredb, potem pa smo dejansko oktobra prišli še na paralelni sistem dela od doma, da smo našim zaposlenim ugotovili tudi ko bo pandemija konec, da bodo lahko delali od doma, pripravili smo jim pogodbe o zaposlitvi in uredili to pravo delo od doma po ZDR-ju, kar pomeni, da so naši zaposleni prejeli nove pogodbe o zaposlitvi, ponovno smo delo od doma prijavili inšpektoratu in dejansko izdali navodila tudi za varno delo od doma, poleg izdanih navodil, se pravi, kako si morajo zaposleni urediti svoje delovne kotičke, so nam mogli slike svojih delovnih kotičkov tudi poslati, narisati so tudi mogli prostor, se pravi, odkje jim prihajajo svetloba, odkje potekajo njihovi električna napeljava in te slike dejansko hranimo. Vsi zaposleni pa so sklenitvijo nove pogodbe o zaposlitvi, ki omogoča delo od doma, tudi soglašajo s tem, da odgovorna oseba za varnost in zdravje pri delu, pri delodajalcu opravi enkrat letno pri njih pregled teh delovnih prostorov. Se pravi, boste to v bistvu vsako leto nekako nadgrajevali in bojo pač imeli enkrat letno pregled svojih delovnih mest doma. In s tem v bistvu zadostite zakonodaji. Tako, mi dejansko smo se posvetovali, preden smo uvedli to pravo delo od doma tudi z inšpektoratom, s pristojnimi institucijami. Zagotavljanje dejansko varnih delovnih pogojev je odgovornost delodajalca in zato se nam je dejansko zdelo zelo pomembno, da tukaj ravnamo skladno z veljavno zakonodajo. Upamo pa, da bo prišlo do kakšnih sprememb
da bo vseeno zakonodaja malo bolj fleksibilna in da bo tudi v bodoče mogoče, ne, zato ker težnje oziroma zaposleni pa sprašujejo, ali lahko delamo od kjerkoli, ne, Brina, to, kar ste dejansko povedali na začetku. Ne. Mi bi si želeli, da bi naši zaposleni delali od kjerkoli, ampak v tem delu vseeno moramo slediti zakonodaji, se pravi, da zagotavljamo varne pogoje dela na določenih lokacijah in samo te določene lokacije, če nam sporočijo, kje delajo, se pravi, a gre za stalno ali začasno prebivališče, lahko spremljamo in tudi nadzorujemo na nek način. No, vse, ki ste omenila te morebitne spremembe, zato se zelo zauzemamo tudi pri nas v naši komisiji za prihodnost dela in izobraževanja, katere novi članici sta tudi vidve. In smo tudi v bistvu na Ministrstvo za delo že poslali predloge komisije, ki so jih sestavili v bistvu naši člani, ki se pač dnevno, tako kot vidve, ukvarjajo s tem. Tako da tudi mi upamo, da bo nekako tudi zakonodaja sledila tem novim pravilom in novim zakonitostim dela. Zdaj pa v bistvu vse te spremembe in novi načini dela so v bistvu zelo spremenili tudi vaše delo kot delo kadrovske in službe in službe za razvoj izobraževanja. Vem, da vi v Triglavu zelo velik vlagate v izobraževanje zaposlenih. Povejte mi, kako je šlo s tem nadaljavo oziroma ste s tem nadaljevali, kako je to potekalo, kakšne spremembe ste mogli tle uvesti? Ja, v bistvu nam je šlo zelo dobro. Mi smo bili izjemno zadovoljni, da smo v lanskem letu pravzaprav uspeli realizirati čisto vsa izobraževanja, ki smo jih predvideli. Naš indeks je bil še celo večji od planiranega. Če povem številkami, smo imeli več kot 35 tisoč udeležb na izobraževanjih in da smo v bistvu v povprečju vsak dan organizirali 4,6 izobraževalnega dogodka. Tako da mi smo se pravzaprav takoj, ko se je začela epidemija, smo najprej pravzaprav čez noč organizirali izobraževanje za Teamse, zato ker vsi naši zaposleni še niso znali Teamse uporabljati. V bistvu smo začeli prav to jesenno, preden se je korona pojavila. Smo nekako začeli z uvajanjem Teamsov, ampak to je bilo še, veste, tako bolj, kako bi rekla, sramežljivo. Ne? Zaposleni niti niso čutili potrebe po tem, da bi prav veliko sestankovali nadaljavo, razen seveda za sestanke, naprimer z našimi tujimi družbami, a ne, pa mogoče informatiki, da so več uporabljali ta orodja, ostali pa niti ne, saj smo se bili vajeni sestajati v živo in pač nihče ni čutil potrebe po neki drugi praksi. No, orodje nam je bilo na voljo, in najprej smo naredili res ogromno webinarjev na področju uporabe Teamsov, tako da so v bistvu zaposleni to orodje začeli uporabljati, ker je praktično postalo to prvo novo orodje za našo komunikacijo. Potem pa so v bistvu sledila vsa ostala izobraževanja, čisto vse, kar smo imeli v katalogu in kar je bilo predvideno, kar je imel posameznik, recimo tudi predvideno za to leto, smo v bistvu prestavili na splet. Seveda smo se morali prilagoditi, dogovoriti smo se morali s predavatelji, kot vsi vemo na spletu, ne zdržimo 8 ur, a ne na delavnici, tako kot je sicer navada v živo, ampak mislim, da smo se zelo dobro prilagodili, tudi predavatelji so bili vsi odlično pripravljeni, tako da je bilo zadovoljstvo z izobraževanjem enako visoko, kot je sicer v živo. Tako da mislim, da nam je korona poleg vseh težav, seveda, ki nam je prinesla pač vsem celotni populaciji, pravzaprav svetovni in tudi raznim tragedijam, ki so se zgodile, pa prinesla tudi dobre stvari. Tako da izobraževanje, recimo, je ena taka, izobraževanje nadaljavo je ena taka tipična sprememba, ena novost, ki jo bomo zagotovo uporabljali v določeni meri tudi prihodnje. Ker gre za velike prihranke časa, a ne, ker je v določenih primerih lahko veliko bolj učinkovito, tako da smo bili v bistvu s tem vidikom prav zelo zadovoljni. Super. In iz tega, v bistvu, kar ste povedala, lahko sklepamo, da so bili tudi zaposleni zelo zadovoljni s tem izobraževanji. Ja. Kar pa me mogoče tle zanima, a se je kako spremenila potreba po strukturi izobraževanja oziroma kakšne tematike so recimo vaše zaposlene zanimale in a je tle opaziti mogoče kakšno razliko?
Ja, mi smo v bistvu takoj že na samem začetku korone smo dodali določene izobraževalne oblike, ki niti v letnem planu niso bile predvidene. Zaposleni smo želeli pomagati pri tem, kako se spopadati s korono, s to zaskrbljenostjo, recimo, ki je najprej vladala, kako se spopadati s delom od doma. Tako da smo že na samem začetku dodali precej vsebin, ki so bile namenjene tem področjem in pa tudi duševnemu zdravju, a ne, ker so se seveda začele pojavljati take in drugačne stiske. Ljudje so naenkrat živeli v popolnoma drugačnih razmerah, otroci so bili doma, delali so od doma, ne, se mislim, da pač vsi poznamo te spremembe, ki so ljudi doletele, tako da smo v bistvu dodali veliko teh vsebin, kako si pomagati, a ne, v tem času, kako obvladovati situacijo in pa seveda, kar je bilo zelo pomembno za vodje, kako voditi time na daljavo. Tako da mi smo vedno gremo ponavadi na ta način, da najprej naredimo pač nek pilot, a ne, in potem ga razširimo na druge, no in tukaj smo bili zelo hitri pri teh pilotih in potem pri implementaciji na vse ostale. Tako da zelo veliko je bilo izobraževanj za vodje, kako voditi hibridne time, kako voditi ljudi, ki jih ne vidimo, a ne, in potem tudi za zaposlene, kako sodelovati v nadaljavo oziroma kako sodelovati potem tudi v hibridnih timih, potem, ko so se s časom začeli, že pač tisti, ki so bili sami pisarna, ker je bilo konc epidemije, ko so se začeli vračati nazaj, ker v bistvu ti hibridni timi so potem ostali, ne, in še vedno ostajajo in glede na to, da imamo uveljavljeno delo na domu, so v bistvu hibridni timi naša prihodnost. Super, zdaj ste omenila tudi dve tematiki, ki bi se jih tudi jaz rada dotaknila. Eno je pač vodenje nadaljavo oziroma kako nekako zdrževati zavzetost zaposlenih pri tem, da nisi v konstantnem stiku. Drugo je pa to v bistvu psihološka varnost oziroma ta psihološka podpora zaposlenim, ki je pač v tem času bila zelo pomembna. Povejte mi, kako ste vi, recimo, kakšni delavnici oziroma kako ste skrbeli za njihovo varnost, predvsem psihološko, kako ste jim nudili podporo svojim zaposlenim? Kot prvo smo mi zaposlenimi ogromno komunicirali. A ne? To se mi zdi ena taka prva zakonitost, da je treba komunicirati. A ne? Spomnim se enega dobrega spletnega izobraževanja, tako mednarodnega, kjer mislim, da sta dva govorca poudarila, da je v koroni oziroma v tem času dela v doma v bistvu najbolj pomembna stvar 3K. A ne? Komunicirati, komunicirati in še enkrat komunicirati. A ne? Tako da mi smo v povezavi z našo službo za PR, a ne, za korporativno komuniciranje, smo res ogromno komunicirali zaposlenimi, tako kot je Maša že v začetku povedala, a ne? Tudi od uprave so redno prihajala pisma, ki so zaposlenim dajala v bistvu neko zaupanje, eno varnost, a ne? In res se nam je tudi to zaupanje od delodajalca, se nam je tudi v našem merjenju organizacijske klime, no, ki jo merimo vsako leto, nam je še poraslo, čeprav je že sicer zelo visoko. Tako da smo v bistvu in nagovarjali vse zaposlene, recimo to je bilo na primer strani uprave, redno, a ne, zelo veliko smo nagovarjali vodje, a ne, na vodje smo se obračali in dajali tudi napotke, a ne, kako ravnati zaposlenimi, zelo smo jim svetovali, da se čim več slišijo, a ne, zato da pač zaposlen, da ni prepuščen samim sebi, da ni doma, da nima tega občutka, da je, ne vem, izoliran in tako naprej. Ne vem, mi v našem timu, Maša, se spomniš, smo se na začetku tako dobivali v bistvu vsak dan zjutraj, a ne, za 15 minut, da smo se vprašali, a smo v redu, a smo zdravi, a ne, ker tudi nismo vedeli, zdaj, na srečo nismo zboleli, a ne, res ne v našem timu, dolg časa ne, to se je še v drugem valu pojavila, kakšna bolezen, ampak sicer pa na začetku smo bili v bistvu vsi zdravi, ampak smo se res spraševali, kako smo, kako se spopadamo pač to novo, tudi, ne vem, družinsko situacijo, ne, ki so ljudje imeli doma, otroci, po kar smo že rekli, a ne, so delali v doma, skrbi za šolo in tako naprej. Tako da to komuniciranje je bilo res izjemno pomembno posvečanje timu in vsakemu posamezniku. In to smo tudi neprestano komunicirali vodjem in jim svetovali pri tem in mislim, da so jim zelo veliko pomagala tudi ta izobraževanje te delavnice, ki sem jih prej omenjala. In pa seveda coachingi, a ne? Mi imamo vzpostavljeno mrežo notranjih coachov in sodelujemo tudi z zunanjimi coachi. V bistvu imamo vzpostavljen coaching za vodje na prav vseh nivojih, a ne, od uprave do operativnih vodij
In komunicirali smo tudi s koči, da naj svojim koučijem v bistvu nudijo še dodatno podporo in pomoč v tem času. Tako da so tudi oni, tudi koči so prišli na coaching nadaljavo v bistvu, a ne, ker prej so potekali v živo coachingi in mislim, da so tudi zelo zavzeto upravljali to svojo vlogo in vodjem pomagali. Ja, super. Tudi coachinga se bomo potem še malo dotaknili. Zanima me, a ste opazili velik porast, recimo, pri potrebi zaposlenih za to vrstno psihološko pomoč? Ali je bil recimo ta vaša skrb, da ste pač konstantno preverjali, kako se zaposleni odzivajo, kakšnem zdravstvenem stanju so, ali je bilo to recimo dovolj? Ja, mi smo recimo opazili, da zaposleni, ko smo mi objavili, recimo, da je na voljo neka delavnica, a ne, so jo, lahko rečem, razgrabili kot vroče žemljice. A ne. Tako je pošla, recimo, razpisali smo 150 mest in so pošla v nekaj urah. A ne. In smo ugotovili, da to očitno zares rabijo. A ne. In potem smo dodajali ponovitve. A ne. Tako da na ta način smo se jim res pač skušali približati, potem veliko smo tudi slišali od njih, ker so, ne vem, na delavnicah spraševali, so pisali v čet in tako naprej in smo tudi na ta način zaznavali njihove potrebe in smo potem še pač dodajali neke vsebine. Tako da tega je res bilo zelo veliko in s tem tudi nadaljujemo, a ne, zato ker potrebe po eni podpori, kar se tiče duševnega zdravja, mislim, da naraščajo povsod, no, ne samo za zavarovalnice Triglav, ampak čisto, no, tudi na globalni ravni. Ja, točno tako, kot ste rekli, zdaj v tem času smo se vsi v bistvu vse bolj začeli zavedati, koliko je res pomembno psihološko zdravje in da so pač zaposleni zadovoljni, zdravi, da nimajo težav oziroma, če se pojavijo, da jih čim prej naslovimo. Rekla ste tudi, da boste s tem nadaljevali tudi v prihodnje. Imate že mogoče začrtan kakšen program ali se boste prilagajali na potrebe? Ja, se upravičujem, sam malo vode spijem. Pa mogoče me to, da tukaj bi samo še dodala, no, da mi nudimo tudi individualno psihosocialno podporo zaposlenim. Ja. To se mi zdi tudi zelo pomembno, pa je prišlo do izraza mogoče zdaj v tem drugem delu epidemije še kot zelo pomembno, pa bolj pomembno, ne, ker se je našim zaposlenim nekaterim nakopičil stres, ki mogoče v prvem valu ga niso tako čutili, ne, ampak ta izolacija iz službe in iz ostalega družbenega življenja, ne, se pravi tudi športne aktivnosti, družil se več niso, ne, in to se mi zdi, da se je zdaj nakopičilo in to se nam kaže zdaj tudi ta individualna psihosocialna podpora zaposlenim kot en tako zelo pomemben vidik dodane tudi vrednosti ukvarjanja z duševnim zdravjem naših zaposlenih. Ja, hvala, Maša. Ravno to sem mislila zdaj tudi povedati. V Zavarovalnici Triglav že od leta 2013 deluje skupina Psihološki utrip. Tukaj sta dva naša sodelovca, en je psihoterapeut, ena sodelovka je to psihologinja in ona dva nudita psihosocialno podporo zaposlenim. To zdaj ne pomeni, ne vem, psihoterapije, ampak to pomeni neke vrste razbremenilni razgovor. Ne? Se pravi, nudita eno varno okolje, brez obsojanja, res je anonimnost je popolnoma zagotovljena in to pomeni, da se lahko zaposleni obrnejo na njiju, se dogovorijo za termin in se pač pogovorijo o kakršnih koli težavah jih imajo. Zdaj, vsi vemo, a ne, da je spet, a ne, in v Sloveniji in seveda tudi v Zavarovalnici Triglav še vedno obstaja neke vrste predsodek ali pa mogoče neke vrste sram pred tem. A ne. Če imaš, naprimer, ne vem, niti nerodno povedati, da imaš korono, niti nerodno povedati, da imaš, ne vem, angino, a ne, če imaš pa težave mogoče z duševnim zdravjem, če doživljaš neke duševne stiske, tukaj je pa že malo drugače. Ne. In zato skušamo tudi nekako razbijati te tabuje in zaposlene povabiti, da naj se res, da naj se jima javijo, ker jim je lahko pogovor res v pomoč, ne. Ker ena stiska, če se malo začne kopičiti in, jo lahko, in se lahko z nekom pogovoriš, jo boš mogoče potem tudi lažje razrešil, če pa to samo držiš v sebi, se pa seveda kopiči in potem lahko eskalira, pride, pač tudi, ne vem, pojavijo se odrazi tudi psihosomatsko,
Zato želimo zaposlenim, mislim, želita sodelavca in tudi na ta način pomagati. Ne. Tudi skupinsko, recimo, sta se že dobivala s timi, tako da so se recimo v timu pogovorili, kaj jih muči. Tako da v času korone je pa tudi pri njima no, odziv strani zaposlenih narasel. Imamo zelo lepe odzive, trenutno ravno snemamo oziroma je produkciji en kratek video, no, s katerimi bomo želeli k temu še dodatno spodbuditi, da pač uporabijo to možnost, ker mislim, da smo tukaj eno redkih podjetij v Sloveniji, ki to možnost zaposlenim nudimo strani lastnih zaposlenih, a ne, tukaj smo res veseli, da jih imamo v lastnih vrstah. Tako da s tem to psihosocialno podporo bomo absolutno še naprej močno krepili, ponujamo jo zdaj tudi našim odvisnim družbam v Sloveniji, tako gledamo na to res kot na eno področje, ki je velika prednost tudi za naše zaposlene in kjer jim lahko veliko pomagamo. Potem zastavili smo tudi, no, tako po vzoru maratona pozitivne psihologije, smo tudi mi zastavili en cikel predavanj, poimenovali smo ga Zdrav duh v zdravem telesu, kjer smo povabili različne strokovnjake, ne vem, psihologe, psihiatre, psihoterapeute, spet na različne teme, ne vem, delo z otroki, delo, mislim, odnosi v partnerstvi, sodelavci in tako naprej, kjer smo zopet razpisali ne, te kratke delavnice oziroma kratka predavanja in so se zaposleni zelo dobro odzivali na nje, res smo imeli ogromno udeležbo, tako da v jeseni načrtujemo naslednji del tega cikla. Medtem smo upravili med zaposlenimi tudi eno kratko anketo, poimenovali smo jo Kako si, kjer smo jih res vprašali prav po določenih vidikih duševnega zdravja oziroma njihovega počutja in na podlagi rezultatov te ankete bomo tudi vsebinsko zastavili ta drugi del našega cikla Zdrav duh v zdravem telesu. Seveda pa nismo pozabili tudi na telo, a ne, in smo zaposleni zdaj, ko so se tudi začeli malo vračati v pisarno oziroma letos februarja, smo jim začeli dvakrat na teden omogočati aktivne odmore. To pomeni, da se lahko prijavijo na YouTube kanal, kjer jih strokovnjak vodi no, v eno tako kratko razgibavanje, ki ga pač človek lahko na delovnem mestu, zdaj bodi si v pisarni, bodi si doma opravi. Tako da pač vsi, ki imajo čas, da se vzamejo 20 minut, ob torkih ali po četrtkih, se lahko teh aktivnih odmorov udeležijo. A ne? Ker pač mi imamo recimo dosti težav iz medicine dela, pač imamo te podatke, da imajo ljudje težave z mišično-kostnimi boleznimi, seveda to je pač težava današnjega časa in smo želeli seveda tudi to nasloviti, a ne? Ker zdaj pač s korono smo vsi tudi več sedeli, a ne? Tako smo mi danes uvodoma ugotavljali. Se pravi, se na vseh področjih v bistvu prilagajate potrebam svojih zaposlenih. Zdaj smo pa dobili v bistvu tudi dve vprašanje od naših poslušalcev. Najprej mogoče eno tako malo izzivalno, kjer gledalec oziroma gledalka sprašuje, ali se vam zdi, da je odziv zaposlenih na vse vaše inicijative coachinge dober, so zadovoljni, ali pa se jim zdi, da v bistvu je vsega preveč in da so s tem še dodatno obremenjeni oziroma da s tem posegate v njihov prosti čas. Jaz mislim, da so naši zaposleni s tem zelo zadovoljni. Mislim, da to lahko podkrepimo tudi številkami. Mislim, da sem danes že omenila raziskavo organizacijske vitalnosti, organizacijske klime, no, kako temu rečemo, ki jo mi redno izvajamo vsako leto. In lani novembra, ne, se pravi, smo jo izvajali nazadnje in to je bilo pravzaprav globoko že v tem drugem valu korone. A ne, in imeli smo, nismo vedeli, kakšne rezultate lahko pričakujemo, a ne, nismo imeli občutka, kako so ljudje zdaj vse celotno leto doživljali. In moram reči, da smo imeli v bistvu rezultate rekordne. A ne? Kot prvo je bila odzivnost 89%, a ne? Se pravi, se je skoraj 90% ljudi odzvalo na anketo. Se je vedno visoka, no? Ampak tokrat je bila res rekordna. Indeks, se pravi celotni indeks je bil 4,03 a ne? Od 5 možnih. In dejansko so bili izjemno zadovoljni pač z vsemi vidiki, a ne? Z vsem tem, od čemer smo z Mašo danes govorili. A ne? Spraševali smo jih tudi, kako so zadovoljni z različnimi ukrepi, ki smo jih izvajali v času korone, naprimer, ne vem, z doseganjem lastnih ciljev, kakšno je bilo zadovoljstvo z dušem, z izobraževanjem, z vodenjem in z delitvijo dela, z informacijsko podporo in tukaj so bile, vse so bile ocene čez 4. A ne? Tako da mi to res preverjamo in mislim tudi recimo zadovoljstvo s coachingom je ocena tam okrog 4.
Mislim, da lahko na podlagi tega rečemo, no, da je to res, da je bil vzorec res reprezentativen, mislim, da so rezultati reprezentativni in da so naši zaposleni zelo zadovoljni. Pa mogoče bi tukaj še poudarila, da je vse to na prostovoljni bazi, se pravi, če želiš, se izobraževanj udeležiš, če ne, ne. Če želiš, imaš coachija oziroma izvajaš coaching, sicer ne. No. To je res tako na prostovoljni bazi, tako da na koncu se več ali manj za coaching tudi vsi odločijo, ki imajo priložnost. Ker ustvarili smo okolje, v katerem spodbujamo, da je fajn, da se pogovarjajo, da mnenja krožijo in da je fajn, da se pogovoriš kdaj s sodelavcem, ki ni z tvojega oddelka in mogoče dobiš tudi drugo mnenje, drugo vid v določene zadeve. Super. No, zdaj pa v bistvu o coachingu smo res že zelo veliko tudi govorile, pa povejte mi, kako dejansko to pri vas deluje? Imate interne coache, kako jih zbirate, kako jih izobražujete, kako se lahko potem zaposleni za to odločajo, kako točno to poteka? Ja, mi smo v bistvu začeli s coachingom z našim projektom transformacije organizacijske kulture. Leta 2017 je bila sprejeta nova strategija skupine Triglav in nekako je bilo ugotovljeno, da če želimo dobro podpreti to strategijo, moramo tudi temu prilagoditi organizacijsko kulturo. Izmerili smo trenutno, izmerili smo idealno in se potem skušali tej idealni približevati. A ne? In res smo si zamislili in splanirali ogromno enih aktivnosti v sodelovanju z različnimi službami v zavarovalnici Triglav, predvsem pa s korporativnim komuniciranjem in z marketingom. In ena izmed ključnih aktivnosti za ta premik organizacijske kulture je bil prav coaching, a ne? Ker vodje so v bistvu tisti, a ne, ki lahko na te področju res ogromno naredijo, a ne? Stil vodenja. Pač mi smo si želeli ene take sodelovalne kulture, ki je usmerjena v razvoj posameznika, v neko odgovornost, ki jo znajo ljudje sprejemati. In zato smo se lotili tega usposabljanja vodi s coachingom. In potem smo v bistvu enostavno smo šli v to, da smo usposobili precejšnje število internih coachov in pa sodelovali tudi z zunanimi coachi. Tako po nivojih smo razdelili, ne, uprave in dva nivoja pod upravo, so dobili zunanje koče, vsi ostali vodje, zdaj tukaj govorimo o celotni skupini Triglav, ne samo o zavarovalnici Triglav, to pomeni, da je bilo te koče in da je vključenih tam okrog 700 plus vodi, a ne? Še vedno, a ne? To še vedno, koučingi še vedno potekajo in v redu, eksterni koči so jih tako sposobljeni, za interne koče smo pa začeli zelo intenzivnim usposabljanjem, pač delali smo z izvajalcem, ki je imel eno tako res dobro metodologijo, da je nekako na hitro uspela coache usposobiti do te mere, da so lahko začeli s coachi sodelovati. Šli smo tudi v sistem vodenja s talenti, strength-based leadership in to je bila ena taka pozitivna stvar, ne, ker se gledajo samo talenti posameznika, ne, vse je pozitivno in v bistvu smo s tem pozitivnim pristopom tudi pripravili ljudi do tega, da so coaching sprejeli, a ne, ker tudi coaching je bil včasih mogoče nekje tam, kjer smo prej govorili recimo o podpori duševnemu zdravju, ne? Če rabim coaching, pomeni, da nisem dober, da rabim neko pomoč, a ne? So bili recimo določeni predsodki okrog tega. No? In s tem smo jih pa razbili, ker so videli dejansko, da jim lahko coach res pomaga pri lastnem razvoju in pri delu s svojimi sodelavci, enemu vodji. Tako da naši coachi se od takrat naprej neprestano usposabljajo. V bistvu so vsi udeleženci coaching akademije, ki so v bistvu, ki je kontinuirana. A ne? Pač najprej smo jih usposobili pač za coachanje, če lahko tako rečem, na podlagi talentov, na podlagi vodenja skozi talente. Zdaj pa jih v bistvu razvijamo v poslovne coache, tako da lahko z vodi naslavljajo zelo različne teme. In zdaj smo v bistvu razvili tudi en tak sistem v našem kadrovskem informacijskem sistemu, kjer si vodje izbirajo coacha. Ne? Najprej smo jim dodelili, a ne? Ko smo začeli, zdaj si pa v bistvu lahko pač vsak sam izbere svojega coacha. Ne? Tako da potem tukaj se potem mogoče malo tudi vidijo te razlike, a ne? Eni coachi imajo tako malo več gneče, nekateri malo manj, a ne? Ampak res zelo, zelo veliko delamo na njihovem razvoju, ker pač
če bodo oni dobri, a ne, bodo tudi naši vodje se razvijali v tej smeri ob njihovi pomoči, kam bi želeli. Zakaj pa mislite, da je coaching tako pomemben pri razvoju zaposlenih? Oziroma mogoče, če še malo drugače formuliram, a je to neka taka breaking point pri zaposlenih, da res postanejo še boljši oziroma se razvijajo? Ja, jaz absolutno verjamem v coaching. Jaz mislim, da ja, zato ker, a veste, mi smo imeli ogromno usposabljanj za vodje. A ne? In recimo tudi sama lahko pač kot izkušnjo. Obiščem eno odlično delavnico, se navdušim nad idejami, si zamislim, kaj vse bom počela. A ne? Ampak potem, ko te zajame en vrtinec pač vsakdanjih nalog, se potem te misli tako, no, oddaljujejo, a ne? In bolj redko katera od teh idej, ki jih imaš, ostane. A ne? Če pa delaš s coachem, je pa v bistvu to res ena opora, ki imaš nekoga, ki ti pomaga, ki veš, da ok, naslednjič bova pogovarjala o tem, kako mi je šlo, to moram res narediti. V bistvu eno tako notranjo zavezo mogoče tudi dobiš. Zdaj tako, no, čisto res tudi iz lastne izkušnje govorim. Lahko se potem pogovoriš tudi, kaj mi je šlo, zakaj mi je šlo, a ne? In ti coach v bistvu pomaga, se ti ne daje odgovorov, ampak pomaga ti, da jih sam najdeš. A ne? In tukaj se mi zdi, se lahko potem res največ naučiš. A ne? In pa seveda, mislim, da ljudje cenijo tudi to, da se včasih enostavno želijo z nekom nekaj pogovoriti, ki ni njegov šef, ki ni njegov partner, ki ni, ne vem, prijatelj, ki je nekdo, s komer lahko predebatira neke službene zadeve in ima na drugi strani pač enega kompetentnega sogovornika. In mislim, da tudi to zaposleni zelo cenijo. A ne? Sicer so jim pa res so jim v pomoč, a ne? Ker zdaj tako, delavnice so pač zasnovane tako, da zadostijo pač nekim splošnim potrebam čim večjega števila ljudi, udeležencev, vodi recimo v tem primeru. Na koncu pa vemo, da so pa potrebe specifične, a ne? Toliko, kar je posameznik, koliko je vodi, toliko je v bistvu različnih potreb. A ne? In s coachem lahko naslovita res ciljno neko področje, ki nekomu predstavlja naprimer neko težavo, a ne? In jo izboljšata. Super. Se pravi, vaše vodje oziroma vaše ekipe imajo res dobro podporo. Zdaj pa eno vprašanje glede vodenja nadaljavo. Kakšne so mogoče te neke zakonitosti vodenja nadaljavo, ki ste jih vi v tem času prepoznali oziroma ste jih priučili svojih vodij? Ja, mislim, da predvsem to, kar sem že prej rekla, ne, komunicirati, a ne, da je res je potrebna komunikacija, res je potrebno, da se vidimo. A ne. Zdaj, mi res v našem timu, mislim, da smo se v tem času korone veliko več videli, a ne, mogoče še kot sicer, a ne, da smo se res smo se dnevno srečevali, tako da to mislim, da je res, da je prva zakonitost, a ne, da komunikacija poteka, da ljudje niso prepuščeni sami sebi. In pa seveda to, da se je treba dobro dogovoriti, kaj mora posameznik narediti. Ne? Zdaj, kaj so njegove aktivnosti, kaj so cilji, kaj mora dejansko od sebe dati. A ne? In potem tukaj odpade tudi to nezaupanje, a bodo ljudje delali, a delajo doma, a ne delajo, kaj se zdaj dogaja. A ne? Če smo dogovorjeni, da je nekaj treba narediti, a ne? Zdaj vodje imajo tudi ta občutek, recimo, koliko časa se za neko stvar porabi, je potem to veliko lažje, ne? Ker so pač usklajena pričakovanja med vodjo, med zaposlenim, tako da to se mi zdi tudi res bistvenega pomena. Ne? Povedati, kaj so pričakovanja, uskladiti pričakovanja, vedeti, kaj je pričakovan rezultat, to. Ampak zdaj to je pa spet stvar pogovora, ne? Tako da pogovor je tukaj res ključen. Ne? In tudi res ta čist človeška podpora, ne? Da nismo samo v službenih sferah, da vprašamo sodelavce tudi, iskreno vprašamo, kako so, a ne? Iskreno vprašamo, če lahko kaj pomagamo. Ne vem, da razumemo res tudi morebitne stiske, o katerih se ljudje znajdejo. To se mi zdi, no, tako res pomembno. Zdaj se mi zdi, da v bistvu, ko se počas zadeve malo odpirajo, res, ljudje so res iskreno veseli te neke človeške družbe in človeškega stika, ki jim je spet omogočen. Zanima me še to, kakšna je bila pa recimo potreba po teh neformalnih druženjih prej, ko ste bili čist ločeni, ko ste bili doma in a je zdaj še kakšna potreba po neformalnih druženjih, ampak govorim samo o teh prek spleta, vem, da v živo so vsi veseli neformalnih druženj,
Ampak tako, a to sploh recimo zdaj še počnete ali ne? Ja, še vedno dejansko počnemo neformalna druženja, tudi online, še vedno smo v hibridnih timih. Se pravi, začelo se je s temi neformalnimi jutranjimi online kavami. Nadaljevali smo po timih združeni ob petkih ali pa združeni zvečer, se pravi, ko smo vsi natočili vsi kozarc vina pa skupaj nazdravili petku. Skupaj smo tudi praznovali rojstne dneve. Se pravi, vedno smo se družili ob večjih praznikih, recimo v našem oddelku imamo vedno navado, da si pripravimo božični zajtrk, tokrat smo ga mogli spustiti v živo, tako da smo ga prenesli na splet. Družimo se, se pravi, v petju, zaigramo tudi kakšen inštrument. V tem času se je na našem področju uredil celo bend, tako da zdaj vsakič, ko imamo srečanje online področja, tudi pričakujemo, da ta bend kar nekaj zaigra na koncu, če ne smo vsi slabe volje. Se pravi, kako smo še dejansko to neformalnost prenesli v delovna okolja, tako da smo tudi pokazali svojim sodelavcem naša delovna, domača delovna mesta, se pravi, slikali smo si domače kotičke. Če dejansko tudi pomislimo na naše manjše družbe v skupini, se pravi, oni so se pa dejansko lahko kot cela družba dobili online, pa so praznovali večje dogodke. Tako vedno skrbimo, da je pestro. Mogoče tudi imamo trenutno en projekt na našem področju, ki smo si ga zastavili, tako da bomo plesali pa se posneli, pa združili en video, tako da doma z družinami v službi. Tako vedno dejansko poskrbimo, da se družimo tudi neformalno in da ostanemo povezani. Super. A nas boste povabili na koncert benda? Evo. Korona band. Veselja. Ja. Ja, res. Zdaj pa v bistvu časa nam zmanjkuje, preden se poslovimo. Imam samo še eno vprašanje, pa prosim za res fajn kratek odgovor. In sicer, kako bomo delali v prihodnosti? Kaj nas čaka čez 10 let, recimo, po vajnem mnenju? Jaz mislim, da bojo mogla biti delovna mesta predvsem trajnostna, naravnana, zelena. Zagotovo bodo bolj digitalizirana, ampak to ni nujno slabo, se pravi, roboti bodo delali oziroma računalniki stvari, ki jih je škoda, da jih delajo ljudje, in ljudje bomo še vedno dejansko ohranjali določena delovna mesta, kot je recimo na HR področju, kjer moraš imeti čut za ljudi, ki ga pa najverjetneje robot v 10 letih dvomi, da ga bo še imel. Ja, tudi jaz mislim enako, no, zlasti zavarovalništvo, neko storitvena dejavnost, storitev, ki je razmeroma kompleksna, pogoji so pri nas kompleksni in recimo, če samo no, kot eno tako čist kratko zgodbico povem, mi se veliko tudi ukvarjamo z mladimi in enkrat smo na eni design thinking delavnici raziskovali, kakšna je percepcija mladih pri sklepanju online zavarovanj. Mi smo bili prepričani, da mladi želijo vse skleniti online, da pač si ne želijo videti zastopnika in smo pač to preverili. In ugotovili smo, da pravzaprav nismo imeli prav. Ker mladi so rekli, da ja, da želijo pač vse sicer raziskovati na spletu, da si želijo sami izbrati, ampak da na koncu poželijo nekoga, ki jim bo pogledal v oči in jim povedal, da so prav izbrali. In recimo smo jih vprašali, zakaj pa, so rekli, ja, zato, ker pač zavarovanja ne stanejo prav malo, in smo rekli, ok, tudi iPhone kupiš, pa ga določiš, pa je zelo drag, pa ga vseeno upaš kupiti nadaljano. Zakaj? So rekli, ja, zato, ker točno veš, kaj dobiš, tukaj je pa zadeva bolj kompleksna in si želimo pač potrditve tega, da smo prav izbrali. Prav to so uporabili, želimo si, da nam nekdo pogleda v oči, tudi če takole, čez ekran. Tako da mislim, da tukaj bo vedno ostala pač neka ta človeški stik, dotik, pač ta res stik, da roboti pač ne bodo mogli popolnoma nadomestiti vsega. Super. Hvala vama obema za ta prijeten pogovor. Mislim, da sta nam dobro predstavili, kako pri vas delate hibridno oziroma nadaljavo. In upam, da so se tudi naši poslušalci kaj od tega naučili oziroma odnesli kakšen koristen nasvet. Hvala vsem, ki ste bili z nami.
Naslednji petek se spet družimo na virtualni kavi, in sicer bo Snežna Kepa na Think Tank mladih v okviru platforme Young predstavila svoj dokument, kako lahko Slovenija postane magnet za talente. Zdaj vam pa želim en lep petek, danes je sonce, izkoristite ga in se vidimo naslednji teden. Adijo. Najlepša hvala. Najlepša hvala. Hvala. Svidenje. Adijo.